Pri Sveti Trojici pri Lenartu so se zbrali vsi najboljši slovenski kolesarji, profesionalci Rovšček, Hvastjan Bonča, edini olimpijec Pintarič, lanski državni prvak Štangel in drugi. Festival slovenskega kolesarstva. Po dolgem času proga, ki je bila deležna pohval vseh kolesarjev. Dovolj selektivna, da se je pokazalo, kdo je res najboljši v tem trenutku, za povrh pa še slabo vreme. Branilec naslova Gora Štangel letos na posodo v Italiji, danes pa spet v dresu Krke je silovito začel skupaj z Balohom, Bergantom in Križnarjem, toda prezgodaj. Olimpijec v dresu Roga Robert Pintarič je sredi težkih priprav na svojo življenjsko preizkušnjo in je zaostal. Profesionalca Martin Hvaste in Walter Bonča Sava Profi oziroma Sele Italija sta vozila zadržano in na koncu zamudila odločilni trenutek. Krkaš Bogdan Raubar, trenutno v fenomenalni formi, kar je dokazal že na dirki po Avstriji, pa je vse skupaj obrnil svoj prid. Trener Srečko Klivar je hitra kolesa svojih varovancev z vsak primer še malce podmazal. Raubar pa je popeljal Krkaše kar do trojne zmage, drugi je bil Papež in tretji Mervar. Danes sem dokazal, da sem, lahko rečem, trenutno najboljši slovenski kolesar. Samo potrdimo lahko te izjavi. Hvastja je bil na koncu osmi, Bonča pa deveti. Med kolesari do 23 let je slavil Rogovec Hauptmann, med mladinci njegov klubski kolega Darko Mervar, med dekleti pa bila najboljša Uršičeva Stop Team.